da bo več pesmi in plesa, smo rekli. Tudi smeh prinaša barve v sedanjik našega življenja. Ob smehu je še več prijateljstva. Morda se tudi odpušča lažje. Poglejmo, kako si se to zamislili naši skautinje in skauti z dvema prisrčnima pesmicama, ki so včasih prepevale Bele vrane. Naslov je Presenečenja in Maček v žaklju. Boš vrlo živel daleč od skrbi, življenje je.